Valentinov dan zaljubljenih je pred vrati in ni lepšega, kot si privoščiti en dober kozarec vina z ljubljeno osebo. Quercus Rosé je prava izbira. Prijetni, nežni, rožnati odtenki, lepa sadna cvetlica po črnem ribezu, jagodičevju, jagodah, malinah, citrusih. Na okusu polno, bogato, mineralno, s prijetnimi kislinami in svežino. Vino, ki se lahko spaja tako k mediteranski hrani kot azijskim jedem, odlično se poda k sušiju. Vino za čudovite trenutke. Na zaljubljenost!